Danes se nahajamo na Počku, na strelišču Lipe, kjer izvajamo zaključno streljanje dodatnega vojaškega strokovnega usposabljanja za nemerilce. Danes trenutno se bo izvajalo streljanje na bombometu. Imamo 27 slušateljev, ki upam, da bojo uspešno končali. Našega izobraževanja za namerilca na težkem mitraljezu in avtomatskem bombometu izvajali streljanje z bojnim strelivom. Vsak pripadnik je strelil po par rafalov v zato namenjeno območje, v peskovnik. Padle so po ene 3-4 bombice noter, jaz sem bil s svojimi izdetki osebno zadovoljen. Zadeva je zanimiva in samo živo.